Tole je novi Focus ST in če vas mika, potem ga nujno vzemite v tejle barvi, pa čeprav je s 1800 evri svinsko draga. Šele potem se mi zdi, da vsi te spoiler in ta nabita podoba res pridejo do izraza. Kar se tiče ostalega, pa je pravzaprav le ena stvar, ki vas mora zanimati in sicer, če je ta avtomobil tako kut kot trenutno najboljši športnik tega razreda, Megane RS. Gremo probati. Megane je brezkompromisen, trd kot hudič in z odlično zaporo diferenciala, noro hiter. Focus je mehkejši, zato sem prepričan, da na takšni stezi ni tako hiter. Recimo, da je to nekakšen Golf GTI, samo občutno hitrejši. Najprej boste opazili, kako hudičevo dobro primejo te Recaro sedeži, potem pa boste opazili, kako neposreden je volan. Manj kot dva zavrtljaja med skrajnima točkama, kar pomeni, da praktično res nikjer ne bo treba preprejemati. Pa na cesti, sedim odlično, tudi vožnja je dokaj udobna, zaradi petih vrat pa je avto vse splošno uporaben. No, vožnja. Prav neverjetno je, kako hitro se lahko pomikam po cesti in kako zabaven je ta avtomobil. Pri zaviranju pred ovinkom nos prav lepo potegne proti ovinku, zadek pa malenkost zdrsne, včasih se mi zazdi, da se zadnje kolo kar dvigne. Pa se verjetno niti ne, je pa zavoj ovinek res natančen. Še ta zvok. Gotovo veste, da je prejšnji STM imel petvaljni motor in je prav prijetno grgral. Takšnega zvoka sicer ta novi Focus ne ponuja, ni pa bistveno slabši. Focus ST je torej nekakšen umestni člen. Če vam je Golf GTI prešibak in preveč običajen, Megane RS preveč brutalen, je tole odlična alternativa. Zelo hiter avtomobil, ki ostaja dovolj udoben, da vaša družina med potjo ne bo znorela. Sporabo okrog 11 litrov pa znoreli ne boste, verjetno niti sami. Pa še cena je zanimiva. Takšen s kupico dodatne opreme stane dobrih 31 tisoč evrov, ker Ford ponuja dober popust.